Šola za storitvene dejavnosti je prostor, kjer lahko vsak izmed mladostnikov najde tisto, v čemer je dober in kar ga veseli, kjer ima vse pogoje, da svoje talente in spretnosti razvije do te mere, da bo na njih lahko gradil svoje notranje zadovoljstvo. Ker ko nekaj radi počnemo in smo pri tem tudi uspešni, potem lažje najdemo pot in smisel v življenju, začnemo lahko sanjati in zaupati vase. Na šoli za storitvene dejavnosti je pomemben prav vsak mladostnik, ker dijaki so srce naše šole.